Hvala Jezus in Marija, danes nas je pot pripeljala v Načko Figo Maribor, na Dravskem polju smo v župniji. Starše, lepo pozdravljam vse bolne in ostarele gledalce naše oddaje Pot poti in želim dober sprejem. Na željo naših gledalcev oddaje Pot poti pozdravljam tukajšnjega župnika Rudija Bokor, živim v naši domači oddaje Pot poti. V naši župniji smo mislili tudi na najmlajše. Zato smo v tem prostoru, ki smo ga namenili prav njim. Tukaj se zbirajo staršice, mali otroci. In otroci se brezskrbno igrajo, starši pa preko tega okna spremljajo mašo. To je mogoče vzorčni primer, kako mora se v župniji misliti tudi na tiste najmanjše, to nam je uspelo po ideji gospoda župnika.